Maribor je bogatejši za tretjo samopostrežno pralnico Perila. Locirana je v garažni hiši. Kakšna je zgodba za tem, kaj nastaja tukaj v okviru te pralnice? Ja, v bistvu smo se odločili, da bomo tukaj ob tem južnem vhodu v garažno hišo, torej z ulice Kneza Koclja, v etaži -1, da bomo uredili servisni center, kjer v prvi fazi v naslednjih mesecih zaključujemo torej ponudbo 3 dodatnih storitev za uporabnike garažne hiše. Kot prva je zaživela torej samopostrežna pralnica Perila. V naslednjem tednu bodo na tej isti lokaciji tukaj pred tem lokalom montirane in inštalirane prve polnilnice za električna vozila. V začetku leta 2024, prvem kvartalu nekje, pa po obnovitvi, po določenih, bi rekel, teh gradbeno-obrtniških delih, po 30 letih adaptiramo torej avtopralnico, kjer pa bomo v bistvu ponudili torej storitve pranja avtomobilov za tiste, ki se odločijo in pridejo v center mesta in v tem času želijo kaj takšnega opraviti. V bistvu smo tretja pralnica, ki se je na področju Maribora odprla, torej samopostrežna pralnica Perila. Smo pa v bistvu prva, ki je locirana na levem bregu oziroma praktično v samem centru mesta, dostopni tako z avtomobilom, kot pa seveda tudi smo v bistvu del peš cone. Tako da verjamemo, bom rekel, da je verjetno bomo ustvarili povpraševanje ali pa neko potrebo po teh storitvah pri novih kupcih, ne targetiramo toliko, bom rekel, obstoječih kupcev že obstoječih pralnic. Tukaj verjamemo, pa so že prvi odzivi, bom rekel, predvsem bi rekel sobodajalci ali pa tisti, ki oddajajo stanovanja, apartmaje po mestu za kratkotrajni najem, za pranje, se pravi, teh posteljnin in tega. Tudi so se javili že najemodajalci, ki oddajajo sobe, stanovanja, garsonjere študentom, ker ugotavljajo v bistvu, da je prostor kar, bi rekel, pomemben, na drugi strani tudi stroškovno, in ugotavljajo, da verjetno ni potrebe, da imajo lastne stroje, ampak lahko v bistvu koristijo torej te, bi rekel, torej storitev samopostrežnega pranja in pa sušenja perila. Po drugi strani je pa seveda to, kot ste že omenil, naša, bi rekel, ena osnovna prednost, torej locirani smo v centru mesta, ker je ob opravljanju storitev tega pranja in sušenja možno opraviti tudi kakšne druge zadeve v samem centru mesta. Verjamemo, da bojo uporabniki, ki bojo prišli k nam v pralnico, prišli predvsem zaradi pralnice Perila in so zato, bom rekel, je tudi parkiranje vključeno do 2 uri. V tem času brez problema stroj tako opere kot posuši perilo. Se pravi, in seveda, v kolikor bo pa stranka pripeljala perilo, odšla iz garaže, prišla po dobre pol ure zamenjati perilo iz pralnega v sušilni stroj in na koncu bo pač seveda ta trikrat imela brezplačen vstop oziroma izstop iz garaže oziroma, ne bi rekel brezplačen, ampak vštet v ceno pranja oziroma uporabe te pralnice Perila. Prednost je seveda, da se vse skupaj dogaja pod streho, zagotovljena parkirna mesta, rezervirana parkirna mesta tik pred tem lokalom, kjer, se pravi, uporabnik ne glede na vremenske pogoje, dež, sneg, veter, perilo prinese, se pravi, pod streho do samega lokala in seveda tudi nazaj v avto, ko zaključi s celotnim postopkom.